Zeleni pozdrav vsi. Hvala lepa. Zvolite, zdravo. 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 Vse ok? Ja, vse je. Zdravo. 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 Vse je štipke. Ja, bom dobro, da. Vse ok? Zdravo. Trener je en je na poti za Češko že, a ja, iz Dunja, en je pa, ne vem, na drugem avto raj. Tako da po moje vlade začnem. Ni pišel še za avto? Ni pišel še za avto? Ne, ni. A ja, ni? Marko? Ne, ni, ni. Marko? Se lo. Piješ? Marko? Mislim, da je šest zbora. Se mi zdelo, da se Glede na to, da smo najavili, da se vse skupaj začne od 22, jaz zdaj ne vemo, ali lahko kar začnemo, ali bomo še čakali na zamudnike, ampak če bi čakali, ne, bolj verjetno ne bi tudi kolajne dobili na olimpijskih igrah. Tako da, po 24 urah, jaz mislim, da prav, da kar začnemo, bi vas pa že vnaprej upozoril, kolegice in kolegi, da po novinarski konferenci ne bo intervjujev ena na ena, zaradi tega, ker Jakov in druščina so, kot sem rekel, potovali 24 ur in jutri imajo že nove obveznosti naprej, tako da vam predlagam, da potem, ko bo čas za vprašanja, ste kar izčrpili z vprašanje, da boste lahko vse izvedeli, ker vas ta trenutek zanima. Jako je seveda hvaležen, da smo se tako odločili. Ne? Definitivno. Upam, da razumete stvari. Pa predlagam, da kar začnemo, torej spoštovane in spoštovani še uradno prisrčno pozdravljeni v družbi slovenskih junakov iz biatlonske reprezentance, junakov letošnjih olimpijskih iger, ki so se danes v Pjongčangu končale. Po tej 24-urni odisejadi potovanja iz Pjongčanga, jaz mislim, da res ne bomo zgubljali besed še z naštevanjem vsega tega, ker so biatlonci dosegali, vemo pa, kaj je bila krona vseh biatlonskih nastopov, torej srebrni nastop Jakova Faka na 20-kilometrski preizkušnji. Preden pa Jakovu, kot sem dejal, zastavimo nekaj vprašanj, pa tudi vsem ostalim, seveda, koliko boste želeli postaviti vprašanje, je prav, da za nekaj besed najprej poprosimo našega današnjega gostitelja, to pa je predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, gospod Bogdan Gavranc. Izvolite. Lep do večer vsem skupaj. Seveda predvsem vam, naši junaki, kot se temu reče, pa to mislim resno, ne, ne v dobenem drugem kontekstu. Izredno sem vesel in počaščen, da vam lahko spregovorim nekaj besed. Kot sem rekel, že povedal, ne, ne bom dolg, zato ker je važno tisto, kar boste vi povedali za medije. A tisto, kar pa ja želim povedati, pa to, da smo verjeli v vas, da je vse, kar se je dogajalo prej, vmes in pa danes, odraz vašega dobrega, odličnega dela Smučarske zveze Zbora za biatlon in predvsem vašega, bom rekel,
vaše vere v to, kar veš čas počinjate, to pa je primerno trenirate, borite se z poškodbami, zdravstvenimi težavami, ampak v končni fazi vedno uspete zato, ker to ko želite in ker ste takšni, kot ste. In še enkrat, iskrene čestitke vsem, predvsem pa tebi, ki si vzor vsem nam, kako je treba skozi življenje iti, dosegati rezultate, tudi čas in kakšen poraz. In verjamem, da bo to resnično vzgled nam kot športni druščini in slovenski javnosti. Še enkrat hvala lepa. Zdaj pa še simbolično darilo, ki ga bo Bog dan, čeprav se je že kar sedel predal. Rekli so mi, da moram paziti, pa ti tudi, da ne pade ven, ker ponovaj to pade. To je živ naprej, tisto priznanje, ki ga še vredno tudi nimaš, ne? Pa si ga izjemno zaslužiš. Predsednik, izvoli, tu je pa še malo rožic za... Še rožic. Ja, biatlonci so seveda del razvajene družine Smučarske zveze Slovenije, ki predseduje Enzo Smrekar in gospod Smrekar verjetno bi tudi vi pristavili svoj lonček nekaj pozdravnih besed, zdaj ko smo že v tej, recimo, olimpijski formi govorov. Ja. Hvala lepa za veselo, tudi v imenu Smučarske zveze, dobrodošlica doma nazaj in moram reči, da jaz sem imel privilegij, da sem bil prisoten na vseh tekmah, navijali smo za vse vas, bilo je napeto, v eno trenutku je tudi razburljivo in tako, da smo se malce bali, malce trpeli, malce se potem srda na srečo in z veseljem tudi veselili. Izjemen povratek, res sem vesel, da ti je uspelo dobiti tak rezultat in medaljo. Še posebej po temu, kar se je dogajalo malce pred olimpijskimi igrami, malce na začetku olimpijskih iger. To nedvomno kaže na šampionsko formo, na šampionski odnos do dela, do tega, kako se k športu pristopa in verjamem, da bo to zgled tako tvojim kolegom v reprezentanci, kot tudi vsem ostalim športnikom v Smučarski zvezi, ampak tudi širše v Sloveniji, izven športa in v športu. Tako da hvala še enkrat za res lepe trenutke, ki si nam jih podaril. Hvala tudi vsem ostalim strokovnemu vodstvu, ki ste skrbeli, da je pripravljenost bila na višku in še naprej bomo z vami tako kot zdaj. Hvala. Seveda pa je prav, da Dragulje v svoji kroni pozdravi tudi Marko Dolenc, predsednik zbora za biatlon pri Smučarski zvezi Slovenije. Hvala lepa za besedo, da ne bomo celo uro urabili funkcionarjev, bom jaz samo v dveh stavkih, ki je v imenu vseh 2 milijonov Slovencev in ostalih prebivalcev Slovenije, ki smo spremljali te vaše nastope iz Slovenije. Hvala lepa. Hvala Jako za medaljo, hvala ostalim fantom za vse lepe trenutke, ki smo jih lahko v doma gledali, tako da gled tako naprej in še enkrat hvala lepa. No, zdaj pa res lahko rečem, da mi je veliko čas, da bo besedo res dobil junak iz slovenske reprezentance na teh olimpijskih igrah, Jakov Fak. Jakov, vem, da ste odgovorili že na preveč novinarskih vprašanj, če mene vprašate in se vas spremljal na teh olimpijskih igrah in bral med vrsticami v teh dneh, ampak vseeno nekaj vprašanj pa še danes torej za vse tiste, ki niso bili v Južni Koreji. Dobil sem občutek, da ste bili na koncu teh olimpijskih igr res povsem izčrpani. Danes seveda verjetno je svoje opravila tudi ta 24-urna odisejada potovanja, ampak vseeno, a se je z bližino Slovenije in pričakovanjem predvsem snidanja z domačimi, z najbližjimi to razpoloženje dvigovalo, energija vračala? Najprej lep pozdrav vsem in hvala za vprašanje. Definitivno mislim, da s prihodom doma tista kolajna dejansko dobi oziroma pride na svoje mesto, ker je osvojena tudi v slovenski olimpijski reprezentanci in
tukaj, ko jo prenesemo v Slovenijo, je to, to, zdaj je kolajna na svojem mestu. Mislim, da smo vsi veseli, da smo končno doma. Olimpijske igre so bile zelo dolge za nas, biatlonce. In zdaj vsi komaj čakamo, da v bistvu pridemo do svojih bližnjih in se tudi v ožjem krogu poveselimo teh uspehov. V bistvu, ko sem spremljal te olimpijske igre in vaše nastope na teh olimpijskih igrah, se mi je v glavi utrnila misel, da je bila pravzaprav vse to, kar se je dogajalo tam, preslikava tega, kar ste vi preživljali v zadnjih letih, v zadnjem obdobju pred temi olimpijskimi igrami, torej lahko bi rekli skozi trnje do zvest, po tistem začetnem razočaranju, kako težko se je bilo potem osredotočiti, izbrati na 20-kilometrsko preizkušnjo in na to, da vemo, da pri biatlonu osredotočenost šteje največ. Pa moram povedati, da ni bilo enostavno, ampak prav tako ni enostavno za nekoga drugega. In v športu smo enostavno navajeni tega, da ko nekaj ne gre in je naslednja priložnost, že naslednji dan ali čez dva dni je treba zelo hitro pogledati, kaj je bilo narobe in se zbrati za novo priložnost. Tako da včasih ti rata, včasih ne. Lahko bi tudi naredil eno napako in se ne bi veselili kolajne, ampak sem vesel, da je ves trening bil poplačan in da se vso delo, ki je bilo narejeno leta prej in tudi pred temi olimpijskimi igrami, pokazalo kot dobro in da sem ostal na pravi poti do konca tekme. No, veliko krat slišimo, da ste športnik za velike tekme, ampak to je pravzaprav fraza, ki jo imamo zelo radi mi, novinarji, novinarska fraza, pa se sploh lahko človek nauči tega, ali mora to imeti prirojeno, torej da v rekovajih je tekmovalec za velike tekme. Pa, če sem čist iskren, jaz nikoli nisem nekaj posebnega delal pred tekmam na olimpijskim igram, svetovnih prvenstvih ali na svetovnem pokalu. Tako da zavedam se, kaj pomeni meni ta kolajna. Seveda mi pomeni več, kot kar kolajna oziroma stopničke iz svetovnega pokala. In je tukaj, bom rekel, nekako drugače, ker tudi večje breme je, ampak je tudi veliko večje veselje. Toliko z moje strani, zdaj ste pa na potezi vi, spoštovane kolegice in spoštovani kolegi. Seveda poleg Jakova so tule z nami še preostali slovenski biatlonci, ki so zastopali naše barve na olimpijskih igrah. Klemen Bauer, Mitja Trinovec, Mika Dolžan in Lenar Toplak. Tudi njim lahko postavite kakšno vprašanje, tako da izvolite, ker z vprašanji na plana. Ker bom potem začel. Dobar. Jakov, je kakšna logična razlaga, da ti je uspel ravno na individualni tekmi? Pa, če čist logično pogledamo celotno situacijo, da tekaško nisem bil na nivoju, ki bi si ga želel in ki sem bil sposoben recimo še dve sezone nazaj, je definitivno največ šans bilo na tekmi, ki veliko več pomeni zadeti strel. Ker že na, recimo po individualni preizkušnji je bilo že na skupinskem štartu vidno, da recimo v zadnjem krogu ne morem, nimam več za dost moči, prav tako tudi na mešani štafeti in tudi za tem stoji pol odločitev, da ne nastopim tudi v moški štafeti, ki je bila na koncu. Vprašanje? Jakov, rekli ste, ko ste zasledovalni tekmi zaradi prestopanja kroga kazenskega, pa ker ste odtekali en kazenski krog več, je bil to razpad sistema. Kaj bi pa bolj lahko rekli za tekmo na 20 km? Je bil to germanski biatlonski sistem, se je vzpostavil potem nazaj, recimo. Ja, mislim, takrat je šlo veliko stvari narobe, mislil sem, celo, da sem diskvalificiran, ker načeloma taka poteza je za diskvalifikacijo.
ampak na koncu se je izkazalo, da ni. In enostavno nisem sploh bil zbran do konca tekme. Tako da potem je bilo nujno se zbrati in narediti tisto individualno tekmo najboljš, kar lahko. Že leto sem zelo, zelo veliko časa preživel prav v posebnem treningu za streljanje in je namen bil, da izboljšam pač svojo strelsko formo skozi celotno sezono, kar mi je dobro šlo in to sem tudi prenesel v to tekmo. Še kdo? Jako, najprej čestitke za odlično predstavo Pjongčangu, zdaj kmalu, sicer že sledijo nove tekme, ste pa spregovorili po vašem uspehu, po te osvojeni medalji, tudi o svoji družini in o tem, da ste želeli tudi za svojo hčerko storiti to, kar ste storili, bo dovolj časa, da se zdaj posvetite družini pred potjo na Finsko, da si malce oddahnete vendarle, kljub temu, da verjamem, da je tudi to odlična motivacija za nadaljevanje sezone. Pa definitivno ne samo jaz, ampak tudi Klement, ki ima že otroka in tudi naši serviserji in tako naprej. Mislim, da vsi komaj čakamo, da pridemo malo v družinsko okolje in da ti to da pač nek novi zagon za naprej. Kar se pa mene tiče, po zadnjih dveh sezonah in ko sem bil skozi bolan doma, sem enostavno si želel še sam sebi in bom rekel v zahvalo moji družini spet pridati na nek visok nivo in ta kolajna je nekak zahvala za vse. Že, kakšno vprašanje? Morda še eno bolj hipotetično vprašanje. Uroš Velepanca, ki pa je to sezono postavljal sodelovanje in tako naprej. A meniš, da bi ti, če pač do tega sodelovanja ne bi prišlo, vseeno uspelo ali bo to tisti glavni ključa, pa je glavni, da se da zdaj bi se to kolajno ali tako naprej? Pa mislim, da enostavno, da je izbor bil pravi, kar dokazujejo tudi rezultati. Zdaj, ali bi uspel še s komu drugemu, ne vem, ker bi to bil nek preizkus neznanega, ampak to je bila, bom rekel, iz mojega vidika najbolj sigurna varianta, da se probam vrniti nazaj. Definitivno pred sezono nismo razmišljali o olimpijski kolajni, glede na to, kakšne so bile zadnje dve sezone. Mogoče še kakšno vprašanje za koga od ostalih biatloncev. Klemen, mogoče je prav, da slišimo še tvoj pogled na dogajanje v Pjongčangu. Tudi ti se vračaš z nekaj res izvrstnimi nastopi na teh olimpijskih igrah. Zadovoljen? Ja, res je. Najprej lepo zdrav sem skupaj. Za nami so zelo zanimive olimpijske igre. Srečo je res Jakov rešil čast slovenskega komiteja skupaj z Žanom na koncu. In v bistvu je fajn biti v teh dneh biatlonc. Tako da sam osebno sem z rezultati, z nastopi, predvsem in s pristopom zadovoljen. Seveda je manjkala pika na i, katerim je pač to dan, redki mi je dano to. S tem sem se sprijaznil, tako da sem v bistvu zdaj prišel doma dvignil glavo. Je pa res, da je zelo, zelo majhne stvari, tako kot je Jakar rekel, male napake in stvari so lahko zelo drugačne, kot kar dejansko zgleda. Sploh v biatlonu je to še toliko bolj izrazito in enostavno smo lahko veseli za medalje in vsi skupaj. Bojo te igre sigurno imelo neko posebno mesto tudi. Malo ste se zdaj v drugem delu olimpijskih iger odvadili na ta mraz, ampak zdaj ste pa prišli v Slovenijo, kjer bo podobno, kot je bilo na začetku teh olimpijskih iger, tako da ste utrjeni, navajeni in se veselite tega, ja. Kar čaka. Prvih
prvi del olimpijskih iger je bil res pravi šok, ko smo prišli tja. Potem se je segrelo, zdaj pa v bistvu kontra nazaj šok tukaj, ko smo stopili in zavetali. Ampak mislim, da je to dobro, kaj te čakajo nas še tekme v Skandinaviji, kjer bo verjetno podobno mraz. Tako da lahko zdržujete ja. To pripravljenost. Tako. Še kakšno vprašanje? Če ne, potem najlepša hvala res vsem vam, spoštovane in spoštovani, in pa predvsem vam, cenjeni biatlonci in pa vsi tisti, ki so skrbeli za to, da ste na teh olimpijskih igrah lahko dosegli takšne rezultate. Zdaj vas pa z veseljem spuščamo k vašim domačim, vem, da vsi komaj čakate, da prijete želo. Hvala lepa. Hvala. Spakiramo.